Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobro večer. Sprehodi skozi spomine, sprehajamo se skozi Jelšane. V tretji oddaji vam bomo predstavili posebnosti, zanimivosti oziroma po čem so prepoznane Jelšane v današnjem času. Z mano je spet naš Dušan Vancakov. Kako je zdaj po dveh oddajah? V redi? Super, evo v redi. Malo je trema pasala zdaj po dveh oddajah. Tako. Prve dve oddaje smo dali skozi, kaj pravi ljudstvo v Jelšanah in okoli. Ljudstvo jako nas hvali, pohvalno, dajte še, vsi pravijo, da smo malo prekratki, da bi lahko še več. Se strinjam in ko vsako oddajo posnamemo, vsak bi še in še, ampak gremo skozi en cikl, skozi celo občino, pa mogoče se vrnemo tudi v Jelšane, ki je zelo bogata zgodovino. Dobre, pejmo mi dva skozi sprehod, skozi tretjo oddajo, ponovno imamo našo že znano fotografijo, ne, Jelšane. Kaj je danes v Jelšanah, predvsem na tej sliki, zanimivo, bi rekel, poleg šole, doma, ne? Kako bi Jelšane opisal nekomu, ki pride v vaše kraje? Kot vas pustimo okolico, ne? Kaj bi izpostavil? Kaj bi izpostavil, z desne strani vidite pokopališče, Žigen, tako, ki smo ga v prvi vdaji. Sada po to glavno cesto vidimo spodaj novo, dosti novo gradenje, sve je lepo asfaltirano. Tudi gori, vse porihta na vas, tam je šola tiste rdiče. To je dobra beseda. Se pravi, vas je urejena, zrihtana, več ali manj bi rekel, zelo zgledna za vsakdanje življenje oziroma za mlade družine tudi. Ne? Kakor se spodobi za vsak kraj osnova, da nekdo nekaj naredi dobrega v družbi, na osebnem nivoju, na skupnem nivoju, je pa izobraževanje. In mi se bomo danes najprej sprehodili skozi šolstvo v Jelšanah, nam znana fotografija, se pravi, kdaj je bila, če ponovimo, ta stavba narejena in kje je danes oziroma ali je sploh danes prisotna? Ne, to stavba je bila narejena 1870 pod župnikom Pošavcem, to smo že rekli. Bila je porušena 1951 na 2, ker je bila v slabem stanju in so materijali skoristili za druge namene, tako, za družni dom. Tako. No in tudi poleg šole zmeraj deluje tudi vrtec. Pred sabo imamo eno zelo zanimivo fotografijo o vrtcu v Jelšanah na neki lokaciji, ki, ali vemo danes, kje je bila ta lokacija? Vemo, kje je ta lokacija, to je vrtec. Je bil prve dni maja, ki so bile bitke v Jelšanah proti Bistrcu, požgan, zapaljen, je zgore do temelja, temelji so še ostali, do neki dan samo je porušen. Kje je ta lokacija konkretno? Če to je pred to štarijo, Jerino, ja? Na levo, tam pod kapelico unega svetega Antona, če smo enkrat gledali. Pod kapelico svetega Antona. Če greste z Jelšan proti Rupi, z desne strani. Tako, za kapelico. Ja. No, lepo, da smo bolj natančni. No in po vojni nekako smo prišli do nekega izobraževanja, kar konkretnega. Ne? Tukaj imamo prve štiri razrede. Kje je bila lokacija izobraževanja najprej? To je bila ta pošta, ki smo jo že obdelali, ta hiša cesterska. Italijani so dogradili, tukaj tu od sprejce vidite stebre nosilne. In zdravim pa je bil še Nido. Nido, ja. Kdo je ta učiteljica na skrajni desni, naša zelo znana? Ne? To je Stanka Štumf. Stanka Štumf. Se pravi, ona je svoje vse učno življenje živela v Jelšanah in izobraževala. Je tudi dogovoritna ravnateljica. Meni se zdi, da je pisala tam 22 let je bila ravnateljica plus kar je učila in ostalo, ne, skozi zapis, ki ga imamo od naše osnovne šole, ne, ob 160-letnici šolstva v Jelšanah, ne, tako da kaj več o šolstvu, ne, bojo lahko naši gledalci še tam dobili. No, tukaj vidimo, kaj otrok je, ne, zdaj, če bi bili zdaj taki učitelji struko otrok, bi teli 10.000 evrov plače. Ja, so drugi cajti in glej, štiri razrede je imela, pa še menda ena učiteljica v sredi, če dobro vidim, ki jo ne prepoznamo po imenu in priimku, ampak dejstvo je, da ogromno otrok, danes je verjetno na celi šoli. Pa tukaj niso vsi otroci, eni niti niso šli v šolo, ne. Aha. Tudi, če je bila več šola obvezna, so bili raji doma, šli kraje past. Se pravi, 10-15% še zmeraj je bilo doma. Ja. V tistem obdobju. Ne? No, to je pred Nidotom, kar si sam rekel. Na tej fotografiji pa po fizionomiji nekaj jih poznamo. Ne? Tam skrajno levo je tista gospa Ivanka, čigava je bila z ledenice. Ali ledenice, se... ja. Potem se je pisala Klepec. Klepac, ja. Prej je bila, ja, Stopar, se mi zdi. Stopar, ja. Tam desno imamo enega Merkužovega, kar je isti. Ja. Vsake tiri je...
Ne biš da je rado. Da je rado. Ali miro, ja ne, miran, ja, znam. Ali miran, ja. Ja se ne smolih. Pa je, tu je ta generacija, 40 leta. Tako, in v sredi vidimo Stanko Štumc, še nekoliko mlajšo in zelo spominja na svojo hčir. Ne? Ja. Nekatero. Na obej, na obej, na Mojce, na Martino. Ja. Tako. Dobro je, gremo mi naprej. Za vsako izobraževanje je potrebno dobiti tudi neko potrdilo. Ne? Naša fotografija nam prikazuje spričevalo pod Italijo, potem po vojni in Makaroviča, učitelja, kateri je bil zelo znan v prvem obdobju 20. stoletja. To desno spričevalo je od tvojega očeta? To je moj očeta, ja. To je bilo samo eno leto se izdavalo tak obrazec. Polje že 47. leta so bili isti obrazci, kot so sada. Tukaj vidimo, da smo bili še za slovensko primorje in tukaj nismo bili še 100% domov v Jugoslaviji. Tukaj je bilo še zmeren. Tako, takrat se je celo govorili o neki sedmi republiki, da bo Julijska krajina. Ma ja, in krajine. Da bomo šli pod Italijo in da bomo... Vsega je bilo. Ja, smo bili v coni B, nismo bili še pod Jugoslavijo. Ampak, če se vrnem na dokument, si opazil ti, kaj piše pri vedenju, ne? Odličen. Odlični. Vsakovi ste bili odlični v vedenju. Moš misliti. To je bilo samo, da je mir v hiši. Velja. A ja, so da je mir v hiši. Ja. No, no. Lepo je, da to piše. Ne? No in katerega leta smo dobili potem novo šolo? Ne? Ta je bila 1954, je bila ta 54, nova šola. Ja. Ja. Fotografija iz leta 72. Ne? Mene pa preseneča tule, ker smo dobili samo fotografijo šole in tudi tloris učilnice. Povedi nam malo o teh učilnicah, ker ti si hodil, jaz sem hodil eno leto pa pol. Povedi nam desna učilnica, leva, kje se je bil vhod in to? No, hod je bil tukaj na teh škalinah, prvih od začetka. Prej smo hodili v dveh smenah, višji razredi zjutraj, nižji popodan. Tukaj se je lepo vidi, no ta učilnica, ki je so stopnice, to je bilo polje dodano. Aha, ja. To ne bilo takoj od prvega dne. Zato je bil potem vhod tudi od zadaj, ne? Ja, tam pred rvarnici. Pred rvarnici, ja, tako. Mene je zelo zanimiva ta desna zgornja učilnica. V drugi razred, prvo poletje, sem tam hodil, ena majhna učilnica je bila, menda dve vrsti je imela klopi in miz, ne? Ja, odvisno, koliko je bilo število učencov. Ampak zbornica mi se zdi, da je zmeraj ostala približno na istem mestu, ne? Samo širila se je. Ja, tudi seda, ki so prenovili, je tako. Zmeraj. Tako. Drvarnica, to je bila zelo pomembna shramba takrat. Ja, takrat so imele učilnice petina drva, ne je bilo kot seda elektrika in... Kaj je bilo tudi oglje, kolen ali samo vse, drva? Vse, i drva, i bukova, kalana in še smo mi, no jaz ne, tisti stareji moje generacije so znali tudi drva kalat. Prvo za te na mene, pa je se nabavilo i karbon ali oglje. Tako. In šola se klicala 4. julij Jelšane, ne, kar vidimo iz napisa tlorisa, ne, se pravi do leta 80 se ta šola imenovala 4. julij. To je dan borca bil. Na, dan borca, tako ja. No, če gremo naprej, eno zelo zanimiva prigoda je bila 29. novembra, ko smo postali pioniri, zgorna leva fotografija. Se spomniš svojega dneva, ko si šel v pionire? Se spomnim. Kaj si dobil vse? Ma neč posebno, ki mi smo bili ta generacija, da smo bili zadnji ali predzadnji sprijeti. Ja? Jaz sem bil sprijet v bani priliki na Mašuni. No. A na Mašuni niste ja. V šoli? To ne, ne, ne bilo več takrat v modi. Aha. Mi smo bili šli na izlet planinski, pa še spota smo na Mašuni tam. Smo dali rdečo ruto in čepico? Ma neč, plavo čepico in takrat so dajali več neke sladkarije, ne bilo to. Aha. Dobro. Spodnja desna fotografija govori o tej kurirčkovi torbi. Mlajša generacija sploh ne ve, kaj je to, ne? Kaj je bila ta kurirčkova torba že? Nosilo se je neka zapise, sporočila med šolami. Ja, pozdravljalo se največ te naše titote in te lokalne tudi veljake, bivše borce, partizane. Tako. Se je čestitalo. Tudi za 8. marec bili aktivno, da so nosili mamicam. Se pravi, organizacija je bila odlična glede prepoznavanja takratnih nekako tradicij, ne? Ja. Na fotografiji desno vidimo Franića, meni se vidi, da je Franić, smo ga poznali z Jelšan. Ja, Frane. In levo mi se vidi, da je Frane pa Brozinov, Gržanov, ne? Se pravi, to je pred šolo, kjer v ozadi vidimo te stopnice, desno je pa tudi tabla šola 4. julij. Ampak
učiteljica Dora, ki vas je imela tudi glasbo, kaj si bil kaj posebej nadarjen za glasbeno petje ali slučajno si tja padel? Jaz slučajno, da je mir spet v hiši, no, in da niso, jaz sploh sonanti, Bog mi je vsega dal samo, kar je delil glas. Hvala enako, ja. Ja, mene neče, ja, no, jaz sem bil samo prisoten, da se ne bi nožalil, pa sem mogel samo usta odpirati v zbori. A tudi ti si bil tak, ja. Samo usta smo odpirali, ja. Smo bili odlični, ne? Ja, ja, samo da smo zdraven. Se bilo... pravi, mi smo najboljši pevci za pusta. Ja. Dobre, ja. No pa pejmo malo predstavite fante, ker jih do dobra poznaš, malo našim gledalcem, pa tudi, bi rekel, sami se bojo prepoznali, ne? Kdo so tam pri stebru levo, hor? Ono je Vladimir Šaka, ta Škabinkin. Škabinkinja, pa je sem oni, ki gleda tam je major Damir. Pa je se ta Neugen, ono na vrh je Frane, Franko Županov, tisti. Najvišji. Ja, no, tam z boka, ja. Tako. To je oni, kar kaže nekaj jezika ali nekaj. Ja, to je, to sem jaz. Veš, kaj je bilo ono vedenje tam odlično, ja, ne? Ja. No, zdaj, generacija obrnila. Na levo je Mario Katinin, prins, ja. Živi v Avstraliji. Ta bel Biondo. Ja, ampak no, to so glavni generacija 3, 4 in 65. Tako v ozadji na sredi vidimo Mladena, ne? Ga lepo vidi še danes, ja. Pa Tanje Roma Šťorinov, pa Eugen Zdolenj. Pa punce, Miko. Dajmo malo punce omeniti. Punce, kurimo od leve. Ja, pred Doro je... Predoro je Marija se smrditi od našega Joškota, Šembica, muzikanta, žena. Tako. Zgora je Ingrid Znokračin. Tista zdvole, zdaj ne vem, ko je Janja Mešanova, ali ne. Pa naša Jožica pred Vladima. Naša Jožica. Ja. Pa je tam zgora je Vera. Ja, Blažova Vera. Ja, pa je tam Sonja Matakovkina. Ja, res. Tisto, pa je so tam... Kdo je ta spredaj, ker stoji lepo ku vojak? To je Andrejka Škabinova, uženjena sada v Rupo Zakomena. Tam je pa Veronika, Barbara, Matejka in tisto majhno, ko ne je tu na esti iz Dolenja. Ma nisem sigur. In jaz lahko še povem, da je naš majdec levo spoda, izraven njega je? Izraven njega pa je žal pokojni mlad Vladimir Šušan z Dolenja, žaknil. Tako. Je v prometni nesreči nastradal. Tako, v ozadji imamo tudi spominsko ploščo padlih v Jelšanah, ne? Ja. Da bi gledalci videli. Ampak, ko ste zrasli, ste bili pa malo drugačni, ne? No, spet to je nekje verjetno, kaj, osmi razred? To je osmi razred, ja. Ja, takrat se je 8 let hodilo, ja, ne 9, kot danes, ne? No, pa povedi nam malo, ponovno te naše osnovnošolce. No, korimo od zgoraj. Levo je Mirjana Vahtarova, ja. Ja. Polja je Matejka Zišan. Kako se reče pri hiši? Mihčova. Mihčova, je, tako, tako. Polja je ta Andrejka, ki smo govorili iz Škabinova, ja. Učiteljica Milojka. Polja je spet ta Marija od Šembica žena, Veronika Katinina, Barbara Vetkićova, Sonja Matakovkina in Joža. Mirkotina. Mirkotina, tako. Polja je tam... Krimo levo sem jaz, Mencakov, no. Ja. Tisto je Danilo Dubčov, se smrdič. Ja. Ono je Joško Majdin. Tako. Ono je Vladimir Udović, ki so živeli v Jošanah, no. Polje Albin, Gržano Brozina. Tukaj Kalister Danilo Zdolenj, tudi žal pokojni in ta Vladimir tudi pokojni, no. Ona dva se jih spomnim, jaz sem bil drugi razred, vi osmi. Redno sta bila skupaj, ta dva dolenca. Ja, ja, so takrat tudi so hodili Zdolenj na noge v Jošane. Tako, neverjetno, kjerkoli si videl enega, si videl tudi tega druga. So šli skrp na noge, so se tako, plavili. Žal sta tudi oba pokojna. No, in učiteljski kader, ki vas je učil, tudi preganjal, tudi za všesa je bila kaka, ne? Vsega je bolo. Vzgojni ukrepi, ne? Kreda je bila zanimiva, ne? Tudi za... Ja, največ kreda, največ kreda, tako ja. Ne bilo več. Teh zaušnici tega ne bilo. Ne bilo več, ne. No, bi rekel, če predstavimo desno fotografijo, ki je nekoliko starejša, vse tri učiteljice so te učile, kaj boš povedal? No, zola je spet ta ravnateljica naša Stanka, v sredini je Dora Kalčič, Zgora pa je Ivanka Maljevac z Novokračin. Tako ona je, moramo povedati, ona je v Novokračinah učila do leta 72, 73, ne, ko je bila v Novokračinah še šola, ja? Ja, ja. Ne znam točno malo. Tako. Potem nas je pa nas vozače redno spremljala na avtobus.
Ja, ja. Da prehodi čez pešce, za pešce, bufeji. Zdaj, in smo vsi tekli čez cesto, ne, in potem na avtobus. No pa levo fotografijo, če malo obdelamo še, če gremo najprej od naše betke, kuharce. Ja. Skrajno levo, ne? Skrajno levo, zdravim desno je Silva. Domaća. Nove vasi, Smrdjetje. Smrdjetje. Polje je Joža. Tukaj na samo cesto Joža Boštjančić. Tako. Nas polje tam spiti van, kakor na desni sliki. Tista. Zada je Dora. Dora, ja. Polje je Marija. Ona je bila doma se smrji, samo Jošana. Na desno je pa Neva. Lipoldova, ja. Žena našega bivšega župana. Zdola je spet Vesna. Aha, skrajno levo, ja, je Vesna se smrdi. Ja, ne znam ki. Na polje je Milojka. Ščirko, menda. Ščirko, ja. Polje je Jožica Majerova z Dolenj. Tako je. Pa je Irena, ona je bila vzgojiteljca. Se zjemna i polje še je Markužova Marica, no. Marica, bila, tako. Varuška ali kot. Varuška, ja. In levo je vidite star auto oziroma, kaj bi bil, kaka Lada. 125. 125. Od katere učiteljice je bil ta avto? Ha, ne vem. Dobre, bomo povprašali, ko jih bomo kaj videli, da se je vozil s tem avtom. Gremo naprej. Se pravi, leta 1980. Nov objekt. Prvič si je tudi prizidek desno k vrtcu. Lepa simbolika, šola, center vsakega izobraževanja in vzgoje mladih ljudi. V ozadju tudi, se pravi, cirkev. Tukaj se vidi, da so prezidi tiste smreke zdaj. Ja. Te smreke smo sanjaši sadil, 8. razred. So jih posajene, so jih začele rast. Koliko so danes? A danes so, ja, danes so en meter, samo jih obreževajo redno. Jih obreževajo, kaj ne, ja. To je bliživa meja. No in v letu 2020 se je pa pridobilo eno zelo lepo stavbo, stelovadnico, ne. Ampak ta osnova desna je nekako identična prejšnji fotografiji, če gledalcem prikažemo, se pravi, to je ostalo na desni, ne, in na levi se je v letu 2020 dogradila tudi telovadnica. Ja? In zgore so se pa uredili prostori za administracijo. Tako, tako, tako. Kako je zdaj v telovadnici? Telovadi ste kaj v šivci ali? Da, ja, eni so aktivno, redni, jaz ne sem, ker pač pa nisem. Tudi ženske vidim, da telovadijo, ne, po potrebi so kar aktivne. Ja, tudi so se starija generacija dela in... Moramo pa izpostaviti, da glede novih pravil v šolstvu se je tukaj naredilo že tri parkir place, kjer je ta zemlja. Ne? Se pravi, se je malo skrčilo, ker je avtomobilov in učiteljic več. Ja, vsak mora danes priti se svojim avto na delu. Ja, ni, drugačne, ne, ni veselja. Ne štima. Ma ne, tudi je taka potreba. No, in če zaključimo se šolstvom, moramo povedati in predstaviti tukaj letnik 1955, kateri se je dobil ob določeni obletnici, a je to 40-letnica verjetno, ne. Poznaš kaj te ljudi na fotografijah? Nekaj jih poznam, ja. No, zlevo, kar ima zlevo, ja. Tisti z brkami je Zora Andričov. Andričov. Polje je naš Jože, Sošaka, Kovač. Ja, Takuška, Binkin. Ja, Mježnar naš, upravljamo. Pa je tistega ne poznam, z brkami. Z brkami je Davor, Davor z Lisca. Pokojni. Ja, oni četrti. Aha, oni ga belega ne poznaš, ne. Ja, ja, tudi jaz ne. Ono je Davor, pa je spet Tošica Neva, Marica, Gabršnik, Stanka. Tako, ja. Ta moški je bi tudi učitelj. Ja, tako, tudi. Ravnatelj tudi, ja, pred Stanko. Pa je tam v druge vrsti, z leve je spet Karlo, pa je Lorka naša poštarica, pa je Zlata. No, tu so dve sestre Zlata in ne znam kako je. Ja. Polje te desno. Ta je Švabova menda z belim ovratnikom, druga z desne Švabova, Marjetka mi se zdi, zno kraće. Ja, najbrž, ja. Tako, ja. No, polje zdola je Stane. Tako. Tisto, ne znam, ko je ta Šarić. No, Šarić. Šarić zno kraće. No, tako da se pravi, tudi v poznejših letih ne pozabimo na... To je bilo eno srečanje po... Tako, eno srečanje, ja. Je bilo po obletnici, ja. Ne. No in drugo, kar je zelo za predstaviti v Jelšadah, je vsekakor tudi tradicija društva Sloga, zvon. To fotografijo smo že predstavili. Vemo, da v sredini sedi naš znani zborovodja, glasbenik Čot in skozi 20. stoletje tukaj imamo nek nastop Danica na Pasjaku. Ja, tu so gostovali naš pevski zbor, pevsko društvo Sloga Jelšane. Je bilo... So sodelovali na njihovi
kaj je tu 60-letnica. Tako, tako, društva Danica ja, na Pasjaku. Ne? Desno imamo pa zanimive neke, kaj so bili te vstopnice ali nalepke majhne? Ne? To so bili takrat, taki spominki, suveniri na 110. obletnico in 120. To je vsak, na vstopnica, to je bil spomin, to je, tako. Da bi se da razglednico izdal. In ponosno zapišejo 1864, kar smo že poudarili, še pred tem letom, ne? Ampak dejansko se pravi 64 se nekako ima za temeljni datum. Uradno, ja. Uradni datum čitalnice. No, nadaljevanje pevskega zbora in glasbe se je preneslo tudi potem crkveni pevski zbor. To fotografijo smo že pokazali in povedali, kdo so na fotografijah. Ne? Danes pa nadaljuje to petje. Na desni imamo Ana Marija Surina. Ne? Ja, no ona zdaj tudi organist. Je prav tak patriot, ne. Drži po konci. Drži za drugim. Ga ne najdejo. Je jih, ma jih ne najde. Ma ona res, ima tudi vse pevke rade in tako. Drži. In je tako. Imamo koga na fotografiji, če začnemo z levo spodaj, lahko povemo spet zelo znano, bi rekel, našo pevko, ne, od naše Surine mama, ne, levo spodaj. Ja, Ankica, ja. Ankica, ne. Koga kaj še prepoznamo na fotografiji? Zdraven tisto vmes Tanje Jožica, Majdina, v Dolenjah. Potem tisto se mi zdi, da je Jurčinova. Tako, drži. Ja, potem tisto uspazovni fačulenje z Dolenja, sad ne znam kako je ime. Tako, spredaj bel ovratnik je naša Nadija Sušaka. Ja, pa je Mihela, ona tudi dolgoletna pevka, žal pokojna. Pa je desno je Marijanka Majdina od zadaj. No, ta spred je Mozgova. Od Romane Hči. Ja, na violino, ja. Tu so pa moški, ker so tudi korajžni od zadaj še. Moški. Menda je levo je Katinin, skrajno levo. Ja, no tiste Veronike no, naše in None Mihele. Tako. Pevec, tisto je Ivan Muzga, Ceglar. Tudi bi rekel nekako motor, da stvar drži in da pelje. In ne? Pevec in predsednik rejevne skupnosti in vse. Ja. Pa tisto je tam Doviljo Boštjančič, nežem, ja. Žal pokojni. In desno je pa eden, ki se... A ne, desno je Božo Kovačev, se mi tako, zdi. Ja, Božo Kovačev. In desno je še Štumf, tam na koncu vasi, ne, Pieter, od Kristine, ja. Oče, ja. Ja, Pieter. Dobro. No, koga še nismo menili te tri osebe zraven Ane Marije, če jih predstaviš, ja? No, to je še Dora. Tako. Koneličova. Koneličova, Znokoračina, ali Zajceva. Tako. Pa je se mi zdi, da je Ana Marija Savtič. Ana Marija, ja, Savtič. Isto pa zraven... Teh Ana Marija pa je Veronika. Veronika, ja, tako. Katinina. Katinina, tudi pevka vsa leta in pravi, to je nekem ob enem božičnem večeru oziroma... Ja, se vidi, da so vsi dobro oblečeni. Tako. Dobro, ampak nismo se samo opredelili na zborovsko petje, tudi duh čitalništva na področju tamburaštva še diha. Koga nam boš predstavil oziroma vse poznamo, ma povedi malo o osebi, kako besedo. No, to je organistkinja naša Ana Marija Udovič ali Surina. Ona to strašno drži skupaj, se trudi. Nema je pak do dosti pomagati, ne, da bi kaj več napredovali. Ja. No, to so pa naše majdine, obe sestre, tudi aktivne, Marijanka in Jožica. Tako, pred kratkim so nekaj let nazaj so izdale tudi CD, ne, svoj CD, tako da ta duh tamburaštva in zborovskega petja se v Jelšanah še premika. Jaz sem tukaj našel eno fotografijo, ne, to je naša Jožica Majdina narisala in sicer je tudi slikarka, zame je posebej vtis, bi rekel, naredil ta zapis, ko govorimo o te živinski kugi 1715. Ko naj bi Dolenjsko polje z dvemi pari volov, ne, prevarali. Celo polje, da so te dve živalce predelali. Ne. In to je naša Jožica narisala, naslikala 2021. leta. Ampak brez moških pa ne gre. Ja. No, levo je tudi Vojko Surina od tiste Ana Marije prej mož. Hajdukov, ja. Tudi oni so držali no, v ražnih svečanostih, priložnostih, še se zbirajo in kaj zaigrajo. Seveda. Desno je Božo na Berdo ali bas. Kdo je pred njim Berdo igral ali bas? No, tisti Franič, ki smo ga prej videli pred tisti pošti prečulo, ja. Ja, ja, ja.
In v sredi je naš profesor. Profesor Danilo Pik, tudi ko je mentor, ten tam bo našel zdaj. Mentor, res. Tam je pa Kristina, tudi aktivna. Ja, ja, ma zanimivo, samo ženskam želi nekaj posebej objasniti, ne obrazložiti. Oni, ki ga ti je poslušati. Ja, oni, ki ga ti je poslušati. Ki ga razumejo. Ki ga razumejo. Dobro je, ampak naša Ana Marija tudi sodeluje se šolo in tukaj je ob eni priložnosti za kulturni dan vzpostavila tudi tamburaški odsek, ne, kjer so članice in člani, predvsem članice, oblečene v neko nošnjo iz tistih časov. Ja, ja. To je bilo, kdaj je, 1925 smo jih videli fotografirali. Ja, isto, zdaj so, lih tako so takrat besed članice oblečene v lih tako nošnjo. Tako, tako. No, to je pa Mihela Princ, ki smo jo prej videli. No. Katinina, ona je to obvarvala doma in po tistim primer, ki se je to naredilo. Aha, ona je ohranila original in potem se je potem to naredilo, ja. Ja. Bravo, Mihela. No, odzadaj vidimo prapor, original, ali ga bomo... Tako, in ga bomo tukaj videli, se pravi, to je ta naš simbol društva iz leta 1926. Dobro. In če gremo korak naprej, 1912. Se je tudi vzpostavilo gasilstvo v Jelšanah, ne? Pa če nam malo poveš o teh osebah, kdo so, kaj so. To je ta Valenčič, župan, ta levi. Z Dolenj smo rekli, čega da je... Hurjev. Hurjev, ja. Desno vse piše Čegovi, so več ali manj. Tako, tako je. No, to je pa slikano, kamar se je zakrstijo, kamar je cerkov sedaj v Jelšanah, zakrstijo je tukaj vhod. Ta vrata ja? Odzadaj, ja. A tukaj je to? Sigurno, ja. No, zanimivo, no. Lepo, da vemo. No, pa si bojo gledalci malo pogledali. Moramo pa povedati, da so dobesedno gradivo in fotografija za ta posnetek je pa iz knjige spet, ki jo ureja Dušan, Jelšane skozi čas, tako da kaj več o gasilstvu iz tistega obdobja, pa tudi iz poznejših obdobij. Ne? Recimo, ne nazadnje moramo povedati, da tudi danes, kaj ste v tem času najbolj ponosni, kaj ste zgradili v Jelšanah? Kar se tiče gasilcu, dogradila se je garaža, zdaj se je podstrešje dobro zrihtalo za svoje potrebe pisarniške, nove škaline. Yeah. No, to je slikano pred odhodom Hmaši za svetega Florijana. A, bravo. To je slikano pred enih 5 let. Uh-huh. To predno smo šli Hmaši, smo se tukaj slikali. No, lepo. No i desno spodaj tudi mladi rod prihaja v vrste gasilstva. To je na igrišči, menda, ne? Ja, ja, na igrališči. U ozadje katera hiša već? Ono tam živi Branko Baretkin. Branko Baretkin, u ozadje vidimo. Je bila manjša hiša, jo je uredil naprej. Dobro, ampak zdajmo pa tudi na področje, kjer nekako se ti neposredno trudiš, ne, pošta v Jelšanah, ne, o njej smo že nekaj govorili, ampak ta duh poštve skozi zgodovino se premika, prenavlja, kaj nam je levi spomin na ekranu? Pa to smo samo obeležili 140 let pošte v Jelšanah, pošta je bila ustanovljena 1865, tega nosi piše 1.9. Tako, ja. Pošta je bila prej v Lipi. Uh-huh. In v Lipi so jo potem zaprli. Uh-huh. In en del je šel Jelšane, en del je šel pa na Pirmane. Zato se reče tam gostilna stara pošta. A, bravo, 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 lepo. Se pravi, tam tudi Žih govori, ne? 140 let preselitve pošte iz Lipe v Jelšane. Iz Lipe v Jelšane, no. In tukaj bi še polje lahko dodalo stara pošta na Pirmanih. Tako, tako, tako. Dobro, desno imamo pa tudi eno dopisnico izpred 2 let, ne, nazaj. Ja, ne, od lani. Lani. Ja. No, to smo imeli tudi eno pismo predfilatelistično, poznato z 1831. Zelo, jako, jako dragoceno pismo, sada ga nemamo, mislim, je arhivirano. Tako? Ima svoj pečat, ima lih tako, kad ta pošti, to je eno najstarejših u Sloveniji, filatelistično govorimo. To je prvo poznano. Lepo. Dobro, in Jelšane so skozi, bi rekel, svojo pošto, skozi svoje dopise menjavali kar nekaj sistemov, ne? Pa imamo italijanskega, pa celo nemški, Žih, ne? Ja, to je bilo, ta desno je po propadi Italije. Italije, ja, vidimo, da je spodaj cenzura, tisti plav, Žih, A. To je, a ja, to pomeni cenzura. Ja, to je, cenzura je imao svoje številko, pa spoda še eno majhno, tako da se je znalo, kdo je. Uh-huh. Levo je Hrabar Jože, je bil predstavnik za Singerice, te mašine. Tako, potem pa imamo povojni. Zakaj, si mi enkrat govoril, zakaj ni gor Žih, ni znamk? To so nosili kuriri, ne poštari. To, je bilo, to so bezaupne stvari in so jih nosili kuriri, tako da jih ne so pošti, zato nemajo znamke.
te takšna pisma, vsem iz vsebino, so jako redka. Ki to je trajalo samo tja ene 45 leta, pa je so pošta preuzela. Vse to ne bilo neč, imamo vsebino tega pisma, ne neč tako. Tu so bile, ne organizira krajoni ljudski odbor Dolenje, ene igre, v čast Titota, tek na 60 metrov, skakanje v žakljih. Kmečke igre bi danes rekli. Igre, ja. No in desna dopisnica je pa tudi zanimiva po svoje, del sistema, časa, zgodovine. Ne? Ja, no, tukaj spet vidimo, da je v treh, štirih jezikih. Čak po italijanskem ne karta postale, tukaj še piše slovensko primorje, Jugoslavija. Tako, ja. No in ti nekako ohranjaš ta spomin na pošto tudi skozi določeno razstavo. Se spomnim lani januarja, da si pripravil eno razstavo kar pri sebi doma. Kar pri sebi, ki je bilo korona krizo in je ni bilo, smo imeli pri gasilskim domima, se ni dalo radi korone. Pa smo nekaj mali, kar tukaj razstavili. No, prišlo je nekaj ljudi, ki smo bili bili najhujih cajtih korone, tako da. Je pa to vse dostopno, tako da, če koga zanima. Ja, ja. Se pravi, hvala Bogu, tudi korona pošti ne pride do živega kar tako. Ja. Dobro je. No in zelo prepoznavni ste tudi v numizmatičnem društvu oziroma odseku. Katerega leta zgoraj je ta fotografija in kdo so kaj predstavniki tega le? Ma fotografija ne vem točno, kdaj je bila. Mislim, to je bilo tam začetka 90-ih. Tako, ja. No, ta levo z očalmi, z brado, to je predstavnik Filatelistične zveze Slovenije in numizmatičnega društva z Ljubljane, zdaj ne vem, kako se kliče. Desno je Frane naš Poklar. Tako. Tisti od zadaj tudi predstavnik iz Ljubljane, ja. Tisti ga tudi ne poznam, če niso skupaj prišli. Pojetan je Vojko Čeligoj, tako. Tisti zeleni maj je Bajc, ja. Župan. Okay. Tako, ja. No, pa je tisti Senjas. Zmeraj največji. Polje je Bubnič. Bubnič, kdo je ta Bubnič, ta gospod, če lahko gledalcem poveš? Ne znam, vem, da moja Kristina z Jošan. Pouh, samo ne vem, zakaj je Bubnič. On je bil, kaj si rekel, direktor Toka? Ali direktor Toka je bil. Aha, aha. Tudi je strašen numizmatik. On je imel vse zbirka v bivše Jugoslavije, take drage, no. On je od naše Kristine povh tast. Potem je tam Božič Lev, naš velik zbiralec. Ja. Desno je pa Istok Ljubič. Ta. Tudi zanimiv, ja, tudi, svojimi fotografijami. Na njemu se je dosti zahvalja. Je malo skoristil službo z dobro zdravje in da je poslikal vse te vasi iz helikoptera, ja, policijskega. Ja, se mu moramo res večkrat zahvaliti. Ja. In marsikje napišemo vir Istok Ljubič, ker dejansko imamo fotografije določenih naselij. Kaj pa ženska populacija? Jaz jih ne poznam. Kaj pa ti? Jaz tudi ne. No, tole Leo Črnin je poznata, ma ne vem, kaj jo det. Ma morda se je bo prepoznala, pa javila. Tako. No in desno je tisto, kar ti ne maraš rad, ne, tudi bi rekel Vojko Čeligoj, vam je se zahvalil vsem o priznanju za 25-letnico delovanja, ne, v določenem momentu. Se pravi, si eden prvih, ki si pričel na Bistričkem delati se z numizmatiki, ne? Ne, ne, so bili samo, so bile bolj tako, za sebe. Morda smo malo z Vojko, tam malo bolj strokovno s katalogi. Aha, začeli aha. Določene drugačne ljudje imajo doma v teh kovancu, italijanskih, avstrijskih, tudi teh inflacijskih, pod Italijo. Kaj lahko nekaj vprašam? Zakaj si se ti numizmatikom priključil? Zakaj njim? Tukaj sem se našel. No, tukaj piše Primorsko numizmatično društvo, ima smo tudi filatelisti bili notri. Tako, tako, ja. Tukaj sem se našel za zbirati. Ja, blizu. Kaj ćeš drgan? Tako, ja. Ker zbiravci, da zbira ja. Za bodoče rodove, smo slišali že v tej oddaji. No, če gremo pa korak naprej, večkrat si organiziral določene pohode, predstavitve in če malo pokomentiraš levo fotografijo, kje se to dogaja in kak namen je bil vašega druženja? To je bil na vrh Brančka. Medišane in Novokračenje, tukaj je parkir plac, še danes, ali vrh Slejmena, kot reče. Ja, vrh Slejmena, ja. Tukaj smo se zbrali no, ta društva s prijatelji, tudi smo imeli goste. Tam desno je na Poklar s to plavo kapico. Tako je. Senjas pa je v Črnin, ona je moja hčirka Astrid. Uh-huh. Tisti rumenin je gost z Ljubljane spet, tistega v Beli ne poznam zdaj. No, potem tisti možakar siju, ono je naš Čuk Slavko, sem žič, strašen zbiralec, ogromen, tudi že zelo pokojen. Potem je spet Ljubič. Ljubič, ja. Tisto pa, ne, malo se tu pa je ta smrdelje.
Uh-huh. Ta začal mi tukaj, tudi on je bi prisoten s svojo takratno partnerko. Uh-huh. Desno imamo pa Vojkota in tebe, ste nekje tudi na nekem hribu. Kje ste to? To je pa gradišče Golac. Aha, gradišče Golac. Tudi zelo očitno je vse, samo neraziskan. Neraziskan kot marsikaj pri nas. Ja. No in v letu 2007 si pripravil tudi eno zanimivo razstavo. Najprej, če podiskutiramo o prvi fotografiji, to je bilo 21. junija leta 2007, ko smo pripravili zapis o Juševski čitalnici. Z leve, če predstavim našega velikega prijatelja, žal pokojnega izpred parih mesecev, Tone Starčič. Sklane. Sklane, ja, nekdanji tudi načelnik same njihove občine. Potem sem jaz, pa tovaršica Marica in na desni moramo simbolično povedati, da sta pa sina tistih dveh zapisov z razglednic, ki smo jih tudi dali, ne, v zapis. Enkrat smo že kazali, ne, se pravi tri razglednice, tri dopisi, ne, smo enkrat že kazali, tako da to sta, prvi je Milan Surinda Kundin z Pasjaka in naš Mitko Grlj Dimitri, katera sta takrat brala ta dopis v imenu svojih očetov. Ne? A ja. Ja, tako so, to so pisali njihovi očetje, da so še pokončni in ponosni, da se za italijanske lire ne bojo prodali. Prodali, ne bojo šli igrati, da so bili mabljeni. No. Kaj si pa ti na novoglasilskem domu bil pripravil? No, to je bila razstava, ena taka o predstavitvi te knjige, ali o otvoritvi te knjige. Ja, ja, čitalnice, ja. Ja, ja. No, smo naredili še na razstavu ogromno od tamborašov, od vodovoda, od vsega. No. No, tam sem jaz tako slikam, simbolično. Tako, simbolično je nam predstavljaš. Z desne, če poimenujemo, je, kdo je na desni? Na desni je župnik Raspor. Tako, ja. No, tam si ti, zraven mene, oni je tudi poznat. Milivoj Kaluža, ja, tudi naš. To je bilo en dan pred razstavo. Tako. Slikano, da smo se not poslikali, da. Tako. To je bilo po predstavitvi knjige. Naslednji dan pa je bila ena zadnja velika prireditev v Jelšanah na igrišču. Žal dve fotografiji imamo samo nastopajočih, ampak igrišče je bilo dodobra napolnjeno. In tukaj imamo, se pravi, nastop dramske skupine učencev osnovne šole Jelšane. Če gremo naprej, če kulturo nekako damo zdaj počasi ne na stran, ampak jo imamo kot simbol tradicije v Jelšanah skozi zborovsko petje, ne, moramo povedati, da v Jelšanah ste tudi zelo aktivni bili in ste še na področju športa. Kaki spomini so na to odbojko v Jelšanah? Ma jako lepo takrat. So bili tu močna ekipa, druga slovenska liga, eno leto, bolje počasi, no se ne dalo več. Kje je bilo igrišče, mene za? Igrišče je, kamar je sada gasilski dom. Na oni lokaciji, kje je gasilski? Ja, no se zdaj tam je vidi lepo tisto Nježino hišo. Aha, leva fotografija, ja. Ja, tista dan je Nježina, kamar bio danes naš tom, ono. Dobro, če nam desno fotografijo, ki je nekako bolj razvidna, poveš, kdo so te igralci, ki so takrat igrali. Ba je to slika v Izoli, si rekel, ne? Ja, najbrž da je. Uh-huh. No, tega Torkara ga nisem poznal, da ga bi kdaj omenili. Uh-huh. Ta Ludvik je bi najbrž doma iz Izole in je grose s to ekipo iz Šilsko. Tako. Polje je Walter Stipov, tam ja. Tiste štirka. Ten je naš Davorin Čot, ki je igral v ansambli Veneri. Uh-huh. Poda je Bojan Brozina, Gržanov, poda je Boris Brozina. Nončko. No, ono naš, ta no, sedmica. Naš, prosim lepo. Dan je pa Bruno od žene brat tako, Borisa. Ja, tako. Bruno Miški. Se pravi, to je bila standardna ekipa nekako kar nekaj let. Zgoraj imamo še Kristjana učitelja, pa Stane Udovič, ne. Pa pozneje na fotografijah, tukaj ga ni, je še Zdravko, od Bojana brat tudi igral, ne. Ja. Se pravi, nekaj mlajših je tudi sodelovalo pri uspehih odbojkarjev iz Jelšan. Kaj se ti spomneš teh tekem, ali ne, to je bilo pri... Ne, teke se ne spomnim, spomnim se še igrališča. Ja. Ma tudi se mi ti igralci, ki so še živi povedali, ne, to so bile v soboto zvečer so šli lepo moga bandati, vse nedeljo odučili na tekmo. Sponzora ne so imeli. Ja, ja, ja. In je šlo to počasi zamrlo. Kaj se je dogajalo na tem igrišči v tojem cajtu? Kaj je bil to igrišče za kak šport? Ne, ali se... Ja se še spomnim, da so napili enkrat mrežo. Ja. Sem bil otrok in da so igrali dve tekme.
Aha. Več kot toliko polja je to zaraščevalo. Kaj je bilo po tleh za to odbojko materijal? Bako neka mivka. Mivka? Ja, neka mivka, tak neki fin pesek. Kakor se jaz punim. Tako, tako. Dobro, ampak Jelšane so še danes bolj prepoznavne po nogometu. Ne? Levo zgoraj in desno spodaj imamo zelo zanimive igralce oziroma ljudi, ki so dobro zaznamovali 70. in 80. leta v nogometu. Če malo zgornjo levo fotografijo podiskutiramo, pod napisi so, ampak vseeno, kje je to slikano fotografirano? To je slikano na igrališči. Uh-huh. Tega zida ni več, se je nekaj rušil, so ga na novo obnovili, pravilno. Uh-huh. Sada so gori tisti grafiti, murali, jako lep zid, visok, uh-huh. siguren. No, zgora imamo Borisa, našega opet Nonota. Nonota, ja, ki je tu preganjal, da se sploh ja. In vozi, verjetno bil velika logistika in vse, je bil vse kar je rabilo. Vse je organiziral in ja. Navijal. Pa je tam, tisto je Branko Bariškin, tisti do njega desno. Tako. Pa je Marjučo, Marjučo, pa je Zdenko, uh-huh. pa je Roman, sin od Borisa. Ja. Zdola pa je Vojko Hajduko, ko ne da. Tako, ja, Vojko je pa... Je Škabin. Ja, Dušan. Je Drago, naš štumf. Tako. In tisto desno pa je Božo, zredje, ki je hodil. Ja, se piše, ja, Božo, to je bil en delavec od Borisa, pa se je večkrat družil. Aha, aha, aha. Se pravi, takrat je ogromno igralcev, bi rekel, igralo na obeh strani, bi rekel, Pasjak, Šapjane, kar vidimo na desni fotografiji iz Rupe. Ne? Če še poveš, to je pa menda za Božični breg. Ja, to je za Božični breg, se je igralo tam, kamor smo... Kamar je zdaj Jurček. A ja? Ja. No, tukaj zdaj so tisti zgoraj levo je še Šapjan, Patjo, ali Pasjak, jaz mislim, da je. Iz Šapjan Vinko piše. Pa Vinko, ja, ja. Ne pa. No, pojde je tam Zdenko spet, Hubert Glavaču, naš zidarno tukaj v Bistrci. Uh-huh. Pojde je Komen, Walter z Rupe. Ja, Zet Išijevski. Zet Išijevski, ja. No, spoda je Simon, naš Mič današnji. Uh-huh. Perspektiven igralc. Ja. Ja, takrat je bil, ki je bil mlad. Ja, takrat je bil. Pa je spet Roma Brzina. Tako. In ta desna je pa Dušan Škabinov. Tako. No, in ko si omenil Romana Brzino, moramo povedati, da on nadaljuje tudi na nekih zanimivih področjih svojega življenja in dela kot trener in on je z določenimi ekipami lepe uspehe požel na primorskem in nasploh na državnem nivoju pri ženskem nogometu, ne? Ja. Tukaj desno ga imamo, ne? Ja, on je tu. Se pravi, Brozina so športniki. Športniki, državi. Tudi sin od Brozine, eden. Ja, tu ga bomo še povedali ja. Pozneje, ne? No pa, kar si ga že najavil, ga moramo še predstaviti, ne? Se pravi, da ne govorimo samo o preteklosti, dajmo povedati tudi sedanjost oziroma polpreteklost, ne, zadnjih 10-15 let. Če se najprej fokusiramo in prednosti imajo punce, na levi strani zgoraj je Špela Fidel. Ne? Ona je kar uspešna v rokometu kot vratarka. Ne? Ja, tudi je bila članica reprezentance. Tako, ja. Ta v sredini nogometaš je Bolet Brozino. To ga bojo vsi prepoznali. On je v Gorici tudi igral dolgo cajta. In ja, zelo uspešno. Ja. Nikdar se ne smo menili. Tako. Pod jesno je moj sin Josip. Kaj je on dobrega naredil? On je bil drugi na svetovnem. A ja? Nenkrat je bil pa tretji v Evropski ligi. Lokostrelstvo. A on ni se žugo, on je bil s ročnimi ja, spretnostmi. In je bil pa državni prvak. Aha. Je nek večkrat v več disciplinah ali kategorijah. Tako. Kaj pa ta levo spodaj? Ta levo zdravljen je Jan Glavačov. Glavačov. Švosar, ja. Povedati, ja. On je bil pa karting, gokart, dirkač. Tudi je večkratni državni prvak. Tretji v Evropi, peti na sveti. Bravo. Je bil tudi bravo. V Ameriki na tako. Ali tehmi. Bravo, to je zanimivo, ne? Vemo za igre žogo, pa tudi lokostrelstvo, ampak tudi dobri vozniki ste v Jelšanah. Bravo. Tudi enega mladega perspektivnega, tudi Glavačano. Ja. Našega Nika od Danjela Sila, sina igra v Reki nogomet, nogometni klub Reka. Kakve starosti je? 8 let. Wow. Se pravi, čez kako leto novo oddajo posnemamo in imamo... Ja, upam, da bo je zdržali in... Samo ustrajati treba. Samo ustrajati in ima veliko. In tudi z Rupe od Komna, tudi en vnuk, tudi je dober, menda, od tvoje ja, sošavke, ne? Ja, tudi z Rupe je Mrčić, ne? On ja. Je že članski, on je 15 plus. Tako. Se pravi, šport je do dobra, se razvija. No, večkrat, ko sem hodil po sobotah v Sušak,
sem tam pri tebi težko šel mimo, vse polno avtov je bilo in nekaj ste telovadili s temi loki, ne? Kar se je potem izkazalo za dobro delo. Kaj je bila taka gužva pri tebi in kaj ste sploh izvajali? To smo imeli državno prvenstvo v poljskem lokostrelstvu. Takrat je bila organizacija nekje v Sloveniji malo bolj težje izvest. Da se njemo pogoje, razumevanje in smo tu naredili. No, to so bletarče za pripravo se, za, da se lokostrelci pripravijo loke pred tekmo. To je spodje pod mojo hišo. Se pravi, to je na tvoji parceli? Ja. No, pravi... Parcela ne moja, to je pod mojo hišo. Tukaj, ja, ja, tukaj je več njiv, tukaj jih je nekaj 7-8. Nisi imel težave so soglasi. Ne, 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 ne. To je drago. Kdo so pa te tri nadobudneži spodaj? No, to je bilo v bistvu ti priliki. Tu so bili takrat... Nagrajenci. Nagrajenci. To levo je moj sin Josip. Ja. V sredini je Jan Šuštar. Ala. Od Igora in Dorijane. Tudi nosilci lokostrelskega kluba v Bistrici, vsakem čast. No, lepo. Tisto desno je pa en fant z Gorenske, tudi ki je tukaj sodeloval. Se pravi, domačini so pobrali dve medalje. Ja, no tako, da viš, kako smo imeli dobre sponzore, Primorje, Banko, Koper, sedaj jih ne dobiš. Ja, ampak treba izpostaviti tudi Dušana Vencakovega. On se kar odločil, dal lokacijo in gremo delati. Ja, hišo na razpolago. To je bilo vse okoli hiše je bilo tu zauzeto, ne samo tu, ne tu. Vem, vem, sem šel zelo težko z avtom mimo, veš. Bi treba skoraj semafor dati, da smo lahko šli mimo. Pa moram našega Dušana spet pohvaliti, pa spet se jih bom nabral po oddaji, ne. Enkrat nas je z avtobusom peljal iz Povorke v Bistrci, pa se nismo imeli kje ustaviti, ne. Pa nas je peljal kar cel avtobus k sebi domov v klet. Ja. Gremo naprej. Prve šemes, ki so bile v mojim kleti. Prve zadnje. Prve zadnje, ja. Dobre, dobro, aj še jih bo še, hvala Bogu. No, moramo pa Dušana spet izpostaviti, da je tudi član lovske družine Zemen. Ne? Tukaj je na priložnost, piše, da je bilo leta 93. Ne? Dej, predstave nam malo to veselo družbo. No, to levo v civili sem jaz. To so bi oni na lovi, pa so me nekaj povabljeni se. Pa je ta zbrka mi Andrej Rebec. Tako. Ali Rebec, kaj jaz sem kovan. Tisti odzad, mislim, da je Gregorčič Rador. Ali pa tale Dilnov, kaj že? Toni. Saftič, Saftič. Ja, ta. Saftič, Toni. Ja, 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 tako, ja. Pa ne vem. Mogoče. No, tam tisti zbrka mi je naš Igor. Ja. Tisti potomec tistih Apatovih, ki so imeli hišo. Ja, ja. Pa je tam je en Franc Štajrec. On je živi v reki, ima je bil dober prijatelj se Stone. Tam so skupaj bila sodelovce, je hodil na lov. Pojedan je Kalčič. A, naš Pepo. Pa je potuber pevec. Veš, katera je najlepša pesem njegova? Rože. Rože, ja. Ta je vrhunska pesem. Tudi je znao odpeti. Tako. No, pa je tisti sklabukanje Baldo, italijanski lovski gost pri nas. Drži se opet z našim nonotom Bruzino. Borisen, tam. Ja. Ten tisti je Zvonko Paron po domače. Ja. Mišijski zjet. Polja je Lojze. Tone Andričov in Jože Štenberger Major z Nuhlačin. Kje je ta lokacija? To je lovski dom v Sošaku. Prej pa je bila, v Sošaku? Ja, to je bila postala italijanska kantonjera. Tako in neke dokumente imamo, da je ta stavba narejena tik pred samo vojno, leta 41 se je jo gradilo. Ne? Ampak na področju lovstva si povabil zraven tudi nekaj domačinov, ne? To je na priložnosti in en lovec je bil enkrat na lovi, si rekel. Ja, no, to je slikano pri Mihljovci v Nokračinah. Zgora je naš Stanko Udović, lovec. Enkrat smo ga presili na lov, moja boginja Diana se nasmešila. Tako je Lena ulovil. In je bilo konc. Ja, no, lejo pa je Marija Tunečov, moj mentor, tudi lovski, tudi lovec ta leta. A, si imel pravega mentora, ja. Ni bil hec, to veš. In praviš, naš Stanček je rekel zadosti. Zadosti je, tega je Lena je oplenil. No, to je pravi lovec, enkrat. Ne bi niti eno leto aktiven lovec, samo ne dvakrat je šel. No, vidiš, boginja Diana mu je dala moč, da je naredil, kar je naredil. Ampak ti si šel malo tudi po sveti raziskovati glede lovstva, ne? Malo si se odpeljal, kam si se odpeljal v letu, ne vem katerem? 96. Ja. Ker smo končali hišo delati in vse, se nekaj ženi, da si moramo privoščiti sada pa malo potovanja in luksusa. Troci so bili doma, tri mladi, rekla ti hodi sam. No in pa sem se jaz odločil, sem šel v Kanado na ta lov, v Ontario država. Lov na črnega medveda. Na črnega medveda? Pa si ga srečal? Srečal sem ga, lovi ga pa nisem.
No, lahko ga mi bil lovil, ki sem bil kot lovski turizem, samo tako, to je bilo maja meseca. Tukaj mi smo bili tukaj v bazi, tam, kamor so bili te medvedi, so, je bil še sneh, so spali pod sneh. A pod snegom spijo? Ja, spijo in točno veš, ki spi, zato ki diše skozi sneh, vem po celo zimo. No, ta črni medved tudi zliže pod snega, ne januara meseca. Ulala. Potem so ga teli splašiti, da so mi ga ma. Ja, ja. Smo se tu izmenili, da ne bomo zdaj mi rekli Slovenci, da smo... Kaj si delal v tem vozilu? Kot pravi, bi rekel, vaja terpsi, kot pravi ja. Kavbojc, ne, desno spodaj s cigaretom, zgoraj pa s puško. Povedi nam, zakaj eno vozilo, zakaj drugo vozilo? No, kot vidimo na te levi sliki, je ta motor gori, ne. Tu greš po gozdi, se ili voziš 100 km po gozdi s temi džipi. Ja. In poje, kar ne več naprej se ne da, zameš te motore. Kaj vržeš dol, tam imaš rampo in nadaljuješ lov s takšnimi štirikolesnikimi. Se pravi, ti si že pred skoraj 30 leti vozil štirikolesnike. Ja, in to so bili 1500 kubikov. Oni imajo prav to urejeni. Tam desno je ta moj lovski čuvaj. Te, oni imajo vse te hiše, tanki so, imajo vse te motorje po enega, dva, to in vse država financira. Po zimi imajo pa one sanke za sneh. Vse financirano, samo da tam živijo. Samo da tam ostanejo. V divini, ja. No, če se vrnemo nazaj v Jelšane, mi imamo tudi v Jelšanah, bi rekel, zelo zanimivo učno pot, ne. Pa nam par besed povedi, Ješivska šola je tudi ekošola, zelo uspešna, ne. In naša učiteljica, tovaršica Jožica Potepan je s svojimi učenci pripravila eno zanimivo učno pot. Ja, to je učna pot, ki se začne v vasi. Pri rojstni hiši Ivana Brodina Slovana. Ja, to je številka ena, če desno karto gledamo, ne? Ja, no in potem nadaljuje tja proti Lokvi, tu je proti Jurčku. Ja. Od Jurčka malo naprej gre na Gradišče. In tukaj dole, ki zavije tole, ja. Ta cesta, tukaj po tem Gradišču se spuščamo v eno dolino, ki je zdaj Erik Udoviči, malo nada. To je ta številka šest, ne? Ja. Govorimo, ja. Po enih potih voznih vodi nazaj na izhodiščno točko. Na izhodiščno točko, skozi Opatijo, pridemo nazaj ja. k Brazinovi. No pa če to še ljudje malo predstavimo skozi konkretno točko, ne? Se pravi, na lokaciji, kjer je številka ena učne poti, imamo kaj? No, to je tabla, posvečena temu borcu. No. Ja, tisto levo pa, no, levo imamo to pumpo varvano, ja. Iz pokrovama je še, bila še aktivna, ma zdaj ni več potrebe. Desno pa je ta poštni kamen, aha. Ki piše 3 milje do reke. Ne? Kje naj bi bil on prej stal originalno? Ta kamen je bil v Lipi. V Lipi? Ker se je pošta preselila 1865, je še tudi kamen v Jelšane. Zato smo raziskavali, ne, te 3 milje, poštna milja je 7600 metrov ali koliko. A ja, toliko? To ne bi bilo trikrat poštna milja. Ne bi bilo tu poje, smo mislili ali do Zagorja, ali do Podgrada. Potem je bilo 3 milje bi bilo pravzaprav od Lipe do reke. Aha, 21 km ali kako? Ja, skoraj 22. Ja, no, tako, tako. Dobro, zelo zanimivo bi rekel, zanimiva kamnita dediščina. Spoda piše, ne, ja? Tup, nad reko, ne do reke, nad reko. A, nad reko. 3 milje nad reko. Dobro, ampak vsi so atributi od prej, da ta kamen tukaj stoji, kdo ste bili pridni, da ste to uspeli tukaj postaviti? No, za ta kamen se je znalo, da tu piše... Ta kamen je bil zasud. Največ gre zahvala našemu nonotu Borisu Brozini. Brez njega ne bi ste dosti. Ja, da je zjel traktor ste... i vse sajle i vitle i vse da ga je izvlekel. Pa ki je bil? Ki je bil tu? Bil je zasud, pa pre, no, pre ne drugi njegovi hiši, ma je bil zasud kot gradbeni materijal. In ste znali za njega? I smo, ja, smo znali za njega. Bravo, bravo. Bravo, nončko. Lepo, da se ve, da dediščina ostane. No in prej smo že omenili ta lokva. Od ki, zakaj? Zakaj je tam ta lokva? Kaj je izvir? Je ilovnasta tla, da ne prebija ali kaj drugega? Ma izvir ne, tukaj levo gre potok teče doli, ja. Samo zdaj je to vse, samo v nalivih. Je bilo urejeno, to je tam urejen jašek za pritok. Ne. Tako? In zdaj je tam, je zdaj spet preurejeno. Ma kaj so recimo leta nazaj tukaj vašani napajali živino ali ni bilo je bilo temu namenu? Ne? Kune kav? To je bilo ta in še eno smo imeli zgore, malo zgoranje lokva zdaj je zasuta. Dobro. In kam gre ta desna cesta oziroma kolovoz? To gre proti Jurčku. Aha. Samo zdaj je to vse preurejeno, tam je nov zid betonski, tam je mihčo vrt. Ja, fotografije so enih 20 let nazaj. Ja, ja. To je dejstvo. Dobro, naravna dediščina, ampak moramo povedati, da v Jelšanah skrbiste tudi za
kulturno dediščino, se pravi odnos do NOB-ja in padlih, ki so v Jelšanah žal izgubili življenja iz Jelšan in žal tudi v Jelšanah. Lepo imamo spomenik pri vrtcu, ne? Ja. Komu je namenjen ta spomenik? Če malo je namenjen borcem, ki so pali v Jelšanah. Uh-huh. 18.3.1944. Ta, to smo že govorili, ja? Ja, no, to so bili ti borci. Tisto jutro, ja? Ja, in tu so bili padli, tukaj jih omenja. No, komandant je bil Sancin Stojan iz doline pri Trstu. Eden je bil Požan pri Matariji, potem je bil Črnega Kala. Tukaj je tu nedosti raziskano, ker tukaj so tudi ena imena Grk. Ne, ta Grk je pa... Z Bukovice? Ja, z Bukovice. Grkovi, tisti, ki imajo gume v Trnovin. Aha. Tu je ta žlahta. Ja, ja, sarodstvo, ja. Tudi na Bukovici, kamar je bila enkrat livarna, tam, no, kamar je zdaj, tam so oni živeli. Uh-huh. Se pravi, padli v NOB-ju, ne? Ja, in pogrešani tudi. Pogrešani, ne? Čeprav tisti naši zapisi oziroma od tistih gospe, pardon, tistih sedem žensk pa ne omenjamo nikjer, se pravi, na tem bo treba še delati in o tem razmišljati, da se tudi njih postavi v zapis. Dobro, če gremo pa malo sprehod po Jelšanah, ti si tudi fotograf, svoje cajte se malo igral z aparatom in si šel pred leti malo po Jelšanah. In kakor smo v oddaji, mi se zdi, da v Knežaku predstavili vhodna vrata, ne, si tudi ti nekaj na to temo nam predstavil. Ne. Kje je to? Katere lokacije? To je Jelšanah, tista levo je Zgornji Ščurinovi, stara številka 16, zdaj nova je 60-a. To desno je pa prefraniti, kamar... A, ja, v Klanci. V Klanci, ja, no, ta vrata so obnovljena. Tanja, zdaj je naš Stanko Jeletin. Stanko Udiču, ja, zdaj tam. Ja, ja, Jeletin, ne. Tule bi te vprašal, ta desna fotografija naprej, kaj te bakrene nad streške ali pergole, to je bilo zanimivo v Jelšanah, da je stalo ali je to slučaj bil? Ma, ne vem, nisem nikdo to raziskoval. Nisi dal pozornost. To je bilo zadrž po moje, ne vem, kaj je bilo. Ja, ja, nek na strešek, ja. Kje je ta leva fotografija? Ma, je tukaj, no, to je bila ta Indrova hišova ali Pucova. In zdaj se ruši, no, ruši streho so. To je glavnim pri Indrovi, tam moji, zdaj so vlastniki Marija Lenač iz Slosar kupili starino. No, tukaj pa je bila ta stara gostilna Indrova. Se je 1930-ga zaprli Italijani, ja, ki so obesili jugoslovansko zastavo in so jo tudi nacionalizirali Italijani. Polje po osvoboditvi, ne vem kako je bilo, nekaj so dobili nazaj. Stanovanjski objekt za določene ljudi. Kaj pa desna vrata oziroma vhodni portal? Desna je pa Rusova hiša. Zanimivo je, da je stara številka stara in nova. Nova. Ja, no, lani porušena je bila pa res v zelo slabim stanji. Tako, name je pa naredilo tole poseben vtis, ko sem zdaj se sprehajal po Jelšanah in sicer levo vidimo, Jelšane je 48, čigava je to hiša bila? Hiša je bila Škabarova, Zgornji Škabarovi. Zgornji Škabarovi, ja. Zgornji Škabarovi, lastniki so zdaj v Izoli, tukaj zdaj živi naš Martin Lenarčič. Ja, pohvalno. Naj gledalci primerjajo levo fotografijo pa desno. Je rekel oni, boljše kot originalije, ne, na ja, desni, kakor je no, prebilo. Ja, viš, zdaj, ki smo se prej pogovarjali tistih na streških, viš, on ga je zdaj del. Ja, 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 ja. Se pravi, je nekako to dediščino na streška tudi povlekel, ne. No, ampak leta 2002 si ti, 2001, no, si ti naredil zanimive fotografije, če se malo fokusiramo na levo fotografijo, Oto Malalan in njegova žena sta nekaj zaigrali. Zalika. Ma ne so zaigrali, no, no ja, zaigrali so, oba so bila člana Tamburaškega društva, še tako ena redkih ali živečih, so oba se dočakala visoko starost. Uh-huh. Enkrat so prišli k nam na obisk, Jelšane, k moji materi, redno, živela so v Trstu. Ja. No in to je ta hiša, ki smo prigovorili Indrova, samo od zgoraj, dokle bila še. In smo izkoristili priliko, da ne bi se tukaj tudi stikali. Ker je bila tukaj ena igra, ne? Razvalina življenja. Ne. Pred 74 leti, tako je zapisal. Pa ja, lahko da je bila, ja, ki je bila gostilna. No. Ja, ja. Če se fokusiram na desno fotografijo, malo predstavi o sebe, ne? Mislim, da z levo strani je tvoja mama. Mama, tem je ta zbrado je Mirko Slosar, naš. Zborovodje, ja. No, potem je Oton, žena Zalika, ten sem jaz, stran mene je Marija, to je sestra od Mirkota. Z Butige? Ja, z Butige se je reklo Poljano. Ledinsko bi bilo v Markužovi. Aha. Potem je zgore sin od Marije. Tako. Levo je Gvido. Gvido, sin, ja. Drži.
V sredini je ta hčerka od Otona, edinka, še živeča v Trsti. O, lepo. In desno je pa moja hči Astrid. No, tudi ta predstavitev, te fotografije, predvsem desne fotografije, lahko pričnemo govoriti o znanih jušivcih po svetu in doma na področju glasbe. Marija Lenarčič, Martin Lenarčič. Se pravi, Marija je dolgo leta delala v glasbeni šoli, ona je bila tam kot neka strokovni sodelavec, ne? Ja, dolgoletna. Tako. Kaj pa, Martin? Martin je pa, to je njen sin, je zdaj ravnatelj glasbene šole. Tako, tudi potomstvo njegovo se kar tudi, ukvarja? Tudi, ja. Se pravi, v Jelšanah ima tri otroke, sigurno se ukvarja. Tako. V Jelšanah ni straha za glasbo. Za enkrat ne. Bravo, bravo, bravo. Lepo, tradicija se lepo nadaljuje, ampak tradicijo nam je do dobra pripeljal ušesa naš Mirko Slosar. Kaj nam boš o njem povedal? To je bil en fenomenalen človek z področja glasbe in marsičesa drugega, ne kot tak družbeno odgovorni do družbe, do kolegov. Ja, on je, jaz mislim, da je on celo ustanovil pevski zbor Obala, takrat mešani. To so Ketevci, ne? Ketevci, ja. Tudi je bil strašen pedagog. Se je vrnil nazaj v Jelšane bil se tudi, vrnil, ne? Ja, pod stara leta se je vrnil. Aktiven z glasbo do zadnjega. No, nekaj na kraju je bil tudi bolan, ma je bil zelo aktiven. Dobro, lepo, se pravi, naš Mirko Slosar, kdorkoli kaj želi več o njem vedeti, lahko otipka marsikaj na internetu, bo dobil eno lepo vsoto podatkov o našem jušivcu Martinu, pardon, Mirkotu. Ne? Na Obali smo pa imeli tudi zanimivo predstavnico iz Jelšana. Kdo je bila leta? To je Nadja, izjakno zveli, kot je. Ja. Krnjokina. Kaj je bila? Mihačič. Ja, Dekliško. Ja, Mihačič. Čega je ona se rekel Krnjokina? Krnjokina, ja. Aha. Je bila članica Otavje Brajke. Vemo, da se bi tu glasbena skupina, narodno zabavna, uspešna na Obali. No, tukaj vidimo v sredi, ne, z očalmi. Ja. Našo Nadjo Bizjak z Jelšan. Na drugem kraju Slovenije, v Postojni, je pa do dobra svojo glasbeno pot pa začel tudi naš Čot, mlajši. Čot, ja, da, hej, mlajši. Od Toneta, onega sin. Tako, ta srednji bi danes rekli, ja. Ja, danes bi bil več tudi on. Ja, tako, drugi v vrsti. Drugi v vrsti, drugi po hierarhiji. Kar jih je teh Čotov, hvala Bogu, dosti. Ja, ne? Pa je sino tega, pa vnuku tega, zdaj študira tudi glasbo. Kak je spomin, bi rekel, leta 70-80 na Venero tebe kot mladega fanta? Veneri takrat so bili oni vrhunski ansambl, niso bili, oni so bili recimo eno škalino več. Teh ansamblov, ki so tukaj. Tako, ta škalina je stopnica, da povemo ljudem, da smo pravi ušivci, da tu je škalina, se pravi, je bil stopnico pred ostalimi, povedi. Oni so tudi izvajali tisto pesem, sam po parku se sprehaja, ta Evergreen zelen, balada. Tako. Oni, no, pa je tudi skupina Gogujev, posnemala je več uvodnih, no, oni so bili tako, prvi. Ja. Lepo. No, in naprej ne moremo mimo našega vira informacij na več področjih našega Dimitrija Grlja, naj si bo šport, glasba in vse ostalo. On je prihaja tudi z Jelšan. Tudi on je, oče moj je bil Drago Grlj, Grljev. Tako, mama je bila Hajdukova, Dragica, oba tudi zelo kulturno usmerjena. Tako, smo jih videli že v 30-ih letih, ja. Kako sta bila zelo narodno zavedna, ne? Ja, ja. In aktivna tudi v tamboraših napadje. Če pokomentiram levo fotografijo v knjižnici ob predstavitvi Ilirskih tem številka 8, Šport na Bistriškem, je naš Mitko to lepo nam vsem spisal. In desno je ena simbolika na vrhu Snežnika, svojo ekipo so eno dobro po domače urezali. Ampak nam nekoliko neznan, ampak vendar znan, da je naš Drago tudi ješivec. Naš Drago tudi ješivec, Martinov, se je preselil v Petelinje pri Pivki. Jako aktiven je bil i muzikant, zdaj no, z balinarjem se bavi, z balinanjem. Tam je tudi predsednik in strašen športnik. Človek od kompanije zmeren. Vse se ga počastili s častnim občanem Pivke, tako da je dobio na nagrado. Tako i naši gosti iz Podgrada se ga tudi spomnijo. In čas je živel v Podgradi. Tudi tam, da je dvignil nivo balinanja na višji nivo. Ja, zelo prepoznaven. Ne? Enostavno človek za vse. Vse. Za človek, možakar za društvo, no. Tako. Jer mu ne bilo težko za društvo delati.
Tima ste z Jelšan, dosti kvalitetnih ljudi malo odali ven. Ja, ih imamo samo. Ja, bi treba to niti, mi njih spoštujemo, niti ja, ja. Bi oni teli da ih spoštujemo. Je ih, je. Strašno ih je i po Ljubljani i po Sotih imamo. Uh-huh. Se pravi, tu se vidi tale Jelšane kot tradicija na več področjih življenja in dela, kar so temelj postavljali v 19. stoletju, ne? Vsekakor. No, in spet ena fotografija, ker boš ti rekel, kaj spet Vencakovi, ampak dejansko meni je prijetno pri srcu, ko gre na bel kamen, knežak, na bač, in ko vidi našo Jolando. Ja, no, ta se zvezdo, ja. Moja sestra, pred hišo, tisti levi je bil vaš sogovornik prej. Tako, ja. Tam desno. Žena tudi... od Urbančiča, tako, ja. Ja, no, tista je Joža učiteljca v plavi, se mi zdi. Tako. Kdo je pa na desni fotografiji, če še nam pojasniš? No, na desni fotografiji to je naša družina, levo sem jaz, sestra, to je njen mož, Jože Slavec, mm-hmm. Kovač z knežaka in moji starši. To pa ne vem, kateri priliki je. Ne, moramo naši Jolandi se zahvaliti, da tudi na področju kulture, kot bi rekel na področju tega društva Piškotek, pa prireditev nagradu Kalc, mama Grem po mlejku, ne, je vodila. In zmeraj, ko je kaj od Jelšan, je rada zraven oziroma posluša, kaj se dogaja. Tako da jo pozdravljamo v Knežak in upam, da nam bo da ji bo naša oddaja v prijetno... Mi želimo, da bi tudi njena druga oddaja spomladi tako. Uspela, ki je pripravljena zaradi Vižite. Ne? Tako, tema tako, bi bila Vižita. Tako. Se pravi, dela ne zmanjka njej. Ne, ona je jako aktivna in... Tako. Dobro, Jolanda, drži se, srečno. Mi gremo pa korak naprej spet na glasbeno področje. Zdaj tu je tretji čot v vrsti, čot. Ja, ja ta za Orglam, no. Se zdaj ne moraš faliti. Ja, ja. Ta levo je Damjan, ga poznamo vsi. Tako, ja. Kaj je Sandi v svojih zdaj, 80-ih, 90-ih let? On je bil član določenih glasbenih skupin, ampak v Jelšanah je dosti tega organiziral tudi, ne? Je organiziral... No, te, ki smo imeli te severine, vesele, tu je se vojno organiziral, ki on to zna, kako to poteka, vsa dovoljenja z liftom. Tako, tako. Zdaj se ukvarja nekaj z glasbo, ima studio ali nekaj? Studio ima, snima. Ja? Tudi prej tiste, ki smo videli majdine sestre, ne, so tudi pri njemu snimale. A, bravo. Marijanka in Jožica. Zapravi, Šivci še zmeraj dobro dela, s tema se ne hvali ste dosti. Ja, prije tudi takih mladih Hrvatov dosti snimati, teh mladih. Bravo, bravo, bravo. Muzičaru. Tudi Mitko je rekel, da ga rad obišče, da o glasbi kako rečejo. No, spodaj na desni imamo, kdo so bili ansambli, ki so za Mater Božjo, za Veliki Šmar v Jelšanah vas malo zabavali. Sami vrhunski, no, dokaj je bi Sandi je to organiziral. Evo, Severina je bila. Tako, ja. Njihovno leto je snimala tisti film, ne? Aha, ja, najbolj znan film. A dobro, vse je pri njej reklama. Vesele Štajerke, ne? Vesele Štajerke tu. In vnaprej tudi, bi rekel, vsi prepoznavni godci in pevci iz doma in tujine. Moramo gledalcem povedati, da vse te karte ti hraniš, no. Da vse to je nekje shranjeno, da ne bi kdo mislil, da zdaj je to neka reklama. No. Dejansko, vsem spoštovanjem, danes gre vsi na Google iskati nekaj, ti pa lahko to v papirnasti obliki pokažeš, da si shranil in ohranil. No, ampak Jušivci... so tudi znani po svetu. Tukaj imamo enega, en zaščitni znak Slovenije po svetu, ne? Našega Joškota, Joe Valenčič, kateri je zelo prepoznaven s tem, da predstavlja Slovence v Clevelandu, obenem pa tradicijo slovenstva prenaša tudi v naše kraje. Ne? Levo zgoraj ga imamo s Milanom Kučanom in gospod Petrič, takrat veleposlanik. In desno v knjižnici Ilirska Bistrica, ker naj tudi nekaj predstavil. Za mizo sedi naš Tomo, ki spremlja predstavitev. Ne? No in če gremo korak naprej, Cilka rojena Valenčič, poročena Dolgan, moramo povedati, da Joško Valenčič in Cilka Valenčič so brat in sestra. Ne? Mrkužova z Jelšanje je bila njihova mama. Ne? In Fanišov z Novokračin, Valenčič je bil pa njihov oče. Ne? In tudi ona je na področju zborovskega petja naredila kar lepe uspehe in se predstavila leta 1993 v Sloveniji. Spodaj pa nam je dala zapis, hvala lepa Ilirski Bistrici. Tukaj gre vsa zahvala
našemu Midcotu in Bonanotu, kateri so organizirali, da so tudi pri nas nastopali. No, in tukaj bi mo še omenili, da... Prosim, prosim, ja, prosim. Ta cilka zdaj, ki živi še živeča, nema povezave s tisto cilko, ki se prej omenil. Tako. Dobro, če gremo mi naprej, na Švedskem, na drugem koncu, bi rekel, sveta, Evrope, sta pa brata Jože in Ciril Stopar z Ledenice. Ledenice, ja. Čigavi so oni tu z Ledenice? Ki je to danes? To je kamar danes mesnica Klepac. Aha, se pravi, tu so njihovi predniki? Tu so, ja, tu so od žene brati. Aha, od Ivanke naše? Od Ivanke, ja, žal, tudi pokojne. To so brati, Klepac je pa Slavonec, no. Ja, pa niso drugi prijimek u Jošana. Tako, ja. Se pravi, oni so bili z Ledenice ali z Ovinka, kukor se je rekel. Z Ledenice, ne. Kaj je bila tam kaka Ledenica? Tam je bila Ledenica, tam so hranili letno, pod leto so ga vozili po tijeni v Rejko. Voda pod hiša je bila Ledenica, so bi šli dokazi, ki sem bil jaz. Teh Ledenic je bilo tudi prvi vdaj, ki smo imeli tisto gostilno pri Štefučovih spodnji. Ja. Oni so tudi imeli Ledenico. Ma kako je, to je bila luknja pokrita ščena ali kako je? Ne, to je bila kojena konoba, ja. Hlajena in so se zbirali celi kosi leda in so se notri hranili. Tako. In to je poleti zdržalo? Ma, poleti. Zdržalo je, dokar je. Ja. Zdaj, čim ga je peljal z Jošan do Opatije ali do Rejke, znaš, da ga je izgubil. Tako je, moral po noči verjetno voziti. Ja, po noči pokrivati ga, da se ne topi. In... No in naš Mitko nam je spet ponudil zelo zanimiv zapis, tudi zadnjič je bil na spletnih portalih in družbenih omrežjih. Pesem o Jelšanah, o moj dom, je v daljni švedski napisal Ciril Marjan Stopar. Kaj Ciril je ta sprednji menda, ne? Ja, ta spodnja, ki sedi. Ta spodnja, ja. Kolikor se ga jaz punem, ne? Tako, ja. Sej ta fizionomija je zelo Ivanki podoben, ne? Dobro je. Ta lepo v meni, ki smo Jošani, med Brkini in Čičarijo. Mi rečemo, nismo Čičini Brkini, smo Jušto na konfini. Tako je. In da so Jelšane res na konfini, nam tudi govori naslednja fotografija. Fotografija je posneta s pomočjo našega Istoka Ljubiča. Ne? Oktobra meseca leta 2009. Se pravi, na hitro udarne barve so nove barve. Ne? Se pravi, katere stavbe nam predstavlja. Ta rdeča je menda nekdanji... Zadružni dom. Tako, ja. Tukaj je kupil tudi en privatnik, ki je uredil zdaj salon za pohištvo. Ona rumena stavba je... Ona je šola. Šola, ja. Cirku kot atribut, ja. Skozi stoletja. Ne. Mogoče naslednja fotografija bo več za komentirati. Ne. Končno je na fotografija, kjer je tudi tvoja. Hiša je moja soseda, ja. Ja. Se pravi, spredaj levo je katera najprej? Spredaj levo je Janko in Jožica, moji sosedi. On je skas jes, Samsa in Jožica v Mirkutja, ki smo pri. Ja, zno Kračin. Tam sem pa jaz in moja družina. No, zdaj smo skoraj sama. Tako, mladina raste. Ja, no, sin je zdaj se odloči, da bo doma živil. Lepo. No in tu je en pogled, bi rekel, z jugovshoda proti Juševski dolini, oziroma v zadnji imamo tudi Dolenje. Ne? Dolenje in žalostno, ali vse zaraščeno, ja. Ki smo gledali prej v neslike. No, v daljini pa vidimo tudi veliko brdo tam levo. Ja, res je. Tudi brdo je v zadnji videti. In če se mi vrnemo v Juševske ulice, tu je nekdaj bil center vasi, ja. Kjer so vodovod postavljali, kjer so peli, kjer so se družili. No, ta pogled smo fotografirali nek 14 dni nazaj, to je danes pogled. Ni se dosti menjalo? No, dosti tisto, ki smo gledali vodovod, tisto je bila stanovanjska streha. Tako. Zdaj je tukaj se zidano. Tam je bila tista, kamar je zdaj tista Muzgova hiša levo, tam je bila una volta, če se spomnite tiste slike. Ja. No, so vredili, potem naprej, tudi vemo že, če ova je. Ta desno je pa Grgičova, ne. Ta kap je na isti poziciji, kamar je bila tiste, oni bodo tu na Bačva, z ono vodo. No, na Bačva mi je ostala v spominu, ja, pred temi stopnicami, ne, na desno, ja. Zdaj, ali je bila voda, ali je bilo vino, o tem bi treba še razpravljati. Ne? Povedali smo, da so atributi poleg cerkve danes šola in, bi rekel, tale zadružni dom. Ne? Ja. Desno pa imamo današnji pogled na pošto, nekdanjo Apatovo. Hišo, cesarsko. Ja. Potem pa šolo, pa pošto, pa občino. Kaj vse je bilo v tej stavbi, če malo ponovimo?
Na tej stavbi je bilo tudi matični polja pod Jugoslavijo. Matični? Ja, matični urad smo imeli u općina, Vršana je bila tudi općina. Ja, ja, seveda, seveda. Matični je sve kar sudi je zdravio na općinu, te ja. Papiri. Pošto? Pošto, pa je sad boli tukaj postoli tamburaškega društva. Tako? Endzeit. Leta 79-80 desni dve okni zgoraj, sem jaz imel razred. Drugo poletje drugega razreda osnovne šole. No, to je bilo tisto pred otvoritvijo. Pred otvoritvijo, ja. Tiste telovadnice. Ja, in smo imeli 4 ure in 2 ure, ni bilo kaj dosti delati, ko so bili deževni dnevi, ni bilo računalnikov, optike in vsega ostalega. Veš, kako smo si krajšali čas? Skozi okno smo gledali in ugotavljali, kateri avto, kakve barve avto bo šel mimo. Ampak avto je šel vsakih 5 minut mimo, če je šel. Ne? Ja, ja, tako, tako smo se igrali na avte. Ne? Tako, ja, na avte igrali, bi rekel, danes teh avtomobilov ogromno gre mimo, ampak takrat smo se kratko časili, bi rekel, z to igro, kak avto gre mimo. Ne? Očitno je bilo tako. No, ti si hodil sem kot na domestni pouk. Tako, ja. Mislim, jaz sem v 7. razred, smo hodili pa v Bistrc. Delavsko univerzo, ne? Ste, ja, to, ja. Proti Granolomu, ali kaj je bila tam tudi glasbena poljenca? Tako, Jurčičeva ena danes, pa, ja. Mi smo bili pa tam, ja. Eno leto se vozili. In če se mi danes prehodimo malo naprej proti jugu, žal naletimo na nekaj, kar imamo zadnjih 30 let, mejni prehod Jelšane. Kaj nam boš povedal o tem mejnem prehodu? Živiš ga, z njim živiš že 30 let, ja. S plusi, minusi, ne? Kaj naj rečemo? Ma neč, ta mejni prehod, takrat so rekli, ne, da ga bojo naredili samo za eno leto, dva, dokler se situacija na Hrvaški ne umiri. Vsak dan je huje, najprej so bili te begunci, sedaj je ta korona, poleti so gužve. Gužve, ja. No se je Jelšancem smeta ali ne smeta, ki imamo tudi malo v meni, če je lih nujno ali. Ma mi se že pripravimo na vikend, dok ne gremo na Hrvaško, da no, to je mejni prehod. Tukaj je bila tista gostilna Mohar, ki smo pravili Kalandra. Ja, na desni tukaj. Na desni, takoj. Ja. Ja, ja. Levo so zdaj ti hangari prazni, ker mislijo pripeljati begunce iz Ukrajine. To tako, je ta ja. Levo, ta infrastruktura. Ena od lokacij, da ja. Bojo tukaj to namestili. Ne? Ampak do dobra je ljudi razžalostilo, ko da, smo... Da, vidimo Sveto Katarino. Ja, res je. Ja. Tako. Do dobra je ljudi razžalostilo tisto, kar so dali pred nekaj leti nazaj, ne? Ko so dobesedno Jelšane dobile eno neprijetno sliko, ne? Glede te žice, katera vas obdaja naspram južne meje. Ja, no, to je... Realnost sedanjega časa. Realnost. Sploh se ne smo mogli misliti, da se lahko do tega pride. Ne? Tako. Če bi leta 90-91 o tem govoril... Ja, bi rekel, da je zmešani vse. Tako, tako. Čeprav, eni so navijali, ne, da bo to trda meja. Mi smo mislili, da ne bo samo. No, to je pa sramota. Zdaj ta žica je toliko koštala, sploh ne pride v poštev. Samo divjace tukaj poškoduje. Ja, vi lovci verjetno to veste malo bolj, ne, ja. Kaj vse pride, kakih poškod. Ne? Poškod, krvavitev, vsega. Tudi begunci bližnji pridajo, kdaj krvavi, se jih potem najdejo. Dobro, če gremo naprej na družbeno življenje in današnji čas, v veliko veselje nam je, da imamo eno lepo lokacijo, kjer se lahko ustavimo. Povedi nam, kaj, kako, s kom se kaj družite v Jelšanah zdaj? V Jelšanah se družimo, moram reči, da tudi pride moška in ženska družba, en in drugi, mladi, z Novokrajčin, z Dolenj, tudi no, policija se kdaj ustavi, vojska na kafe. Tukaj se družimo, nekaj se družijo v gasilskim domi, bolj malo poleti, no, in teh topleji malinari, ti na kugle, ki igrajo. Mi smo pa glavni in tukaj, tu na nje vse neki prostor za druženje. Tako, pri naši metki se radi usedeste, ne, zelo lepo je videti, ko pridem večkrat k vam, da ste za mizo Nončko, ti, pa še kdo in lahko kako po domačo povemo. Ja, prav po domačo in ja. Tudi marsikaj tam doznaš pri tem mizi, še od Ive, Ivo Zrebra, Ive Svapco dosti povejo, kot tudi njihove vasi, kako so doživeli med vojnami požih. Se pravi, tudi vi se sprehajaste skozi spomine v bifeju Jelšana? Ja, ja, dosti, vsega, no, dve kaj delo, kater letnik je bil. No, jaz sem pa postavil oziroma pripravil dve fotografiji, zelo me veseli, da recimo v ozadju iza Šanka je zapis Jelšane, Okračine, Sušak, Nova Vas, Brdo,
Papci, Dolenje, naj si bo šolski okoliš, naj si bolo nekdanje župnijski okoliš in še danes. Ne? Dobro, s tem, da famcije so pod podgraje spadajo glede župnije. Ne? Tudi nekaj tekmujeste, nekaj kuhaste tam v spodnjem zapisu. Ja, no to ima še 16 metka organizirano. Ne? Uh-huh. In to je bilo vsako, zdaj dva leta ne bilo, kje je ta korona. Žalost, upajmo, da bo leto so spet kaj na novo. Tako da bo tu en pozitiven ja. Pridih, za, da se bo tudi kaj novega skuhalo v loncu in izven lonca. Ja? Jako obiskano pride, no, in pride tudi tekmovalci iz Nokračin, iz Bistrca, iz posod kuhat. Tako. Kako je z obiski kaj Rupljano in teh naših kolegov? Pridejo, eni pridejo, ja? Občasno, ja. Uh-huh. Samo je pa tudi tako, ne, Rupa vsaka in čast ima tri gostilne in se oni tam družijo. A še zmeraj se ne dajo? Da. Dajo, delajo. Oni pridajo največ, ko pridajo obiskat svoje grobove, tako, ja. Pa se še ustavijo. Tako pa se še ustavijo, ja. To je še zmeraj. Tudi dosti je pa Rupljano zdaj, ki dela v Slovenijah, pa se za nazaj zdela ustavijo na kafe ali... Tako. Meja ni nobena ovira, ovira so glave. Jeste. No in če gremo naprej proti meji, zmeraj, ko se peljen... Mimo tega le zapisa razmišljam, ne, da je to namenjeno športu navijaški skupini Armada v Jelšanah, ne, kjer je tvoj sin Josip zelo, bi rekel, prepoznavsten, tudi ročne spretnosti ima, ne samo z lokom, ampak tudi z risanjem. Ampak zmeraj, ko gre mimo, pomislim, ja, ljubezen ne poznamo jama, ne na športu, tudi na glasbenem področju, na družabnem področju. Nasproti zida imamo, kot si rekel, pokopališče, ki nas povezuje. Se pravi, mi brez te komunikacije proti Kvarnerju ne gre. Ne gre. Jelšanah pa tudi velja v celi župniji skoraj. Skoraj ni hiše, da nima kakega sorodnika ali partnera ali troka, ki na tako. Tel na uni strani. Malo se je bilo zdaj to umirlo, 1.92. ne bilo več toliko teh, se ne smo več toliko ženili med sabo in ki je bilo, zdaj so začeli spit, ne, ne problema in... Ja, ljubezen ne pozna me, ja. Ja, ma mislim, prej tudi je bila ljubezen, ma tudi niti ne na to benem pomišljal, ki so bili tako, ta meja in to in... Tako, in ko si omenil ne samo z vasi Jelšane, tudi vseh 7 ostalih vasi po neki računalniškem programu, če upišeš vse ime in priimke in vse poroke v Jošivski župniji za zadnjih 240 let, ba je ni hiše v Jošivski župniji, da ni povezave z sosednjimi vasmi na Hrvaškem. Ne samo ob menih, te, kar so na Cimitru, ne? Ja. Ampak tudi dol Mune, Žejane, Opatija. Vse je do Pirmanu, Jošić. Tako. Da dejansko ta meja je taka, kakršna pač je. Na desni strani pa bi izpostavil res Adriano Fegic, takratni igralec Reke. Ti se ga malo spomneš v tistem času? Ja, se ga spomnem, on je z Ajdovščine. Z Ajdovščine, ja. Ja, on je hodil z Ajdovščine za avtobuse na trening v Reko. No. Z avtobusom? Ja. Je še, ta avtobus je še menda 8. v jutru za Ajdovščine za Reko, taka če je Jugoslavija. Uh-huh. Šanah je bil 10. Tudi mi smo šli z avtobusom v Reko takrat več fanti. Smo ga srečevali gori. Uh-huh. Dva leta, ki je bila Reka prvak. Tudi zdaj na novo, pred dva leta. Seveda. Kik. No je on objeskal ta moral, to je pri naši hiši stari, to je Josip narisal. Tako, ja. Je še zmeren tak. Nekje tudi, ja, nekje je tudi fotografija, ja, ja. Z njim. Ja. Tak skromen možak je ta Fegic. Ja. Lahko našim gledalcem povemo, da lahko pogledajo na YouTube-ovem kanalu, o njem zanimivije je igre, gole, tako je bil zelo cenjen. No, kar je Reka zmagala, mislim, 1984. Ja. 3-1 ga je zmagala v Reki, ne, je bil. Reala? Ja, Real Madrid. Je on dal menda, koliko? Dva gola je dal. Dva gola, ja. In ima zapis in en lep spomin v Jelšanah, Prvencakovih. Lepo. Dobro je, mogoče tukaj, kad se že menimo v Reki in ostalih krajih, povezave tvoje z Opatijo, z Reko, ti si tudi čest nekaj delal bil svoje cajte. Delal, ja, do 99. Malo šolo nisi dol hodil, ali ja? Ne. Ne, nisi. Šolo so redki hodili z Jošan. No, Mladen, Iskra, ja. Njegova sestra so hodili. No, tudi neki drugi starejši ješilci redko. Uh-huh. Zdaj pa hodi ta sin od Sandija, tudi glasbeno hodi pa v Reko. To je četrti čuvat v vrsti. Ja. No, lepo, pohvalno, bravo. On tudi hodi v Reko,
kar je danes, ne vem, če hodi do Bistrca, da bi bil dnevni migrant. Imamo tudi strašne probleme s to koronom, a je vse, no, bil reden. Bravo, čestitamo in upamo, da bo čim prej novih glasbenih dogodkov oziroma novih skladb. Dobro, midva sva v Jelšane prišla skoraj do konca. Ne? Jelšane pač skozi čas oziroma skozi prebivalstvo. Ne? Moram povedati, da Jelšane dosti prebivalstva niso zgubila naspram ostalim naseljem. Iz leta 1869, 428 pa recimo na 312, res dve leti nazaj, to je, rekel, 100 in toliko prebivalstv, ampak nekje gre to krat štirikrat dol. Recimo Novokračine so menda šle iz 530 prebivalcev danes na 120, ne? Se pravi skoraj štirikrat manj. Ne? Kaj boš povedal o prebivalstvu v Jelšanah? Tudi se zgublja. Zadnjih 10 let je bila ena bum generacija, ne? Je bilo dosti otrok, zadnjih 10-15 let. Ja. Sada bolj slabo kaže, so rekli, da bo ta korona kriza, da bo bum generacijama. Ni. Ni zmanjkalo elektrike. Lani smo jih 7 pokopali, ene 3-4 so se mladi perspektivni starši že ucelili iz Jelšan. Nobeden ne prihaja. Zdaj, ko bi vrnili, če bi danes naredili statistiko, bi bilo menda po 300. A ja. Dobro, bojo... Morda bo s tem pacen meje, v Jelšanah je dosti nepremičnin praznih, dobrih. Morda bo prišli Ljubljančani pa kupili kakšne nepremičnine, ki je blizu Opatije. Ja, sve o tem nisva dosti govorila, ampak dejstvo je, da vsi te obmejni kraji, če bo res ta Schengen in ta monetarna unija sprejela tudi Hrvate noter, ne? Če pade meja z Jelšan do centra reke, si v pol ure. Ma, ja, če je gužva. Ja. Se, 20 minut. Ne pozabimo, da v Rupi je avtocesta. Tako, sej pravim, 20 minut si v centru reke. Ja, ja. Greš pogledat v kosi toraj našega župnika Štenbergera. Evo, tam ti rabi po ure, če ćeš parkirati u centri parkirat, mesta. Parkirati, ja. Ja, u centri mesta. Se pravi, dejansko s tem pacem meje se odpre eno veliko obzorje, breku Jelšanam in občini. Vse se odpre tudi bez problema delovna mesta. Tako. In obratno, ker vemo, da delovna mesta tudi pri nas v Lesonitu v plami dela ogromno. No, recimo, je še celo izkoristijo izobraževanje, posebno na gostinstvu, tako. Fakulteta v IKI, v Reki, strojne šule. Tako. Dobro je, mi moramo še našim gledalcem predstaviti vire in literaturo, ampak jaz bi opomnil naše gledalce na zapis, ki smo že ga omenjali, Jelšane skozi čas, potem smo izdali knjigo Župnija Jelšane. Kdor bi želel kaj več zvedeti, bo kaj prelistal. Ne? Pa o gasilstvu je knjiga, pa 160 let šolstva v Jelšanah in 205 let poučevanja. Na Goliče, tudi zanimiva brošura. O razglednicah ponosnih, pokončnih Jušivcu in kolegu Spasjaka. Ne? Tako da dejansko o Jelšanah smo midva povedala 10%, kar bi še vse treba povedati. Ampak dala smo neko osnovo, ne, da ljudje vejo, kaj sploh je. Ja, no, hvala tudi tebi in Milošu, da smo bar lahko nekaj povedali. Ne. Tako. Ker dejansko Jelšane, da se ne ponavljamo, so eden zanimivejših krajev v naši občini, poleg Ilirske Bistrice, ampak kar se tiče obmejnega kraja, kar je bilo nekdaj v Istrski marki, podgrad pa Jelšane so vsekakor, bi rekel, atribut ponosa teh obmejnih krajev. Vse, kar smo govorili o teh odajah, morda smo kako legendo vrli, ne? Nekaj po, kad so na naši predniki, skoraj 59%, 95% pa je arhiviranega in dokazanega. Tako da ne bo polje, da smo govorili. No, sej tu je, Dušan, bi rekel, jaz ti se zahvaljujem, da si bil moj gost, naš gost, ker ko sem brskal, bi rekel, skozi gradivo za zapise, ki sem jih pripravljal, ne, sem se moral zmiraj, hvala Bogu, k tebi obrniti. Ne, in si mi dal vse z obema rokama in hvala ti zdaj javno za tisto knjigo od Prema, Castello di Primano, ne, ko si mi jo podaril, ne, in na osnovi tega smo nekaj pripeljali na grad Prem, ker smo imeli fotografije, kaj je kje. Dokaze nosi. Tako. In zadnjo, ki jo mogoče gledalci ne vejo, pred dobrimi tremi tedni, ne, sem dobil še en premski stol, ki je zdaj v Pokrajinskem muzeju Koper, v eni lesni obrtni delavnici v originalu.
Se pravi, imeli so ga, podarili so ga muzeju, ampak jaz sem prišel s knjigo tvojo, pokazal, ljudje zadovoljni, ki lahko dediščino podarijo in ohranjajo v muzeju. Tako da, Duša, hvala ti za koliko že, 10-12 let, ko imam jaz to knjigo oziroma v muzeju? Ja ne, baš v Bovečki, jaz že 14 let ne delam zaradi bolezni. Dobro. To sem jo nabavil v Trsti, to mi je nabavil en moj kolega, tudi zbiratelj. Me obvesti, da je ta knjiga v Trsti, da se nahaja in se neko kupijo, ne, vzamijo in sem šel v Trst po njo in sem tudi jaz presenečen. Mi je prav vam povedal, ne, jaz, ko bi njo videl iz logi, ne bi njo sploh upazil. Tako, to je antikvarijat bil v Trsti. Ti si no, v Trsti ogromno... so tudi ogromno dokumentov smo dobili, tudi tule, te razglednice. Od Tamborašu, tu je prišlo iz Jelšanu, Trst, po kakvi poti, ne vemo. Se pravi, če naredim zaključek, tvoje gradivo je hranjeno, varovano, predstavlja Jelšane in okolico, ne? Se pravi, mladi rod mora samo ta nivo zdaj dvigniti, narediti skozi neke razstave, zapise, kaj več. Da bo zapis knjiga številka 2 dokaj kmalu na mizi. Upajmo, da bomo, najbrž bo, zdaj jaz časa imam, imam tudi, no, ne veš, to sodelo, ko je rekla, bomo naredili vse dodatek, tukaj, kar nismo prišli do kraja, pa še kaj drugega dodali, ker gradiva je ogromno. Tako in upam, da bo tudi naša oddaja ljudem nekako malo spodbudila jih, da dejansko Jelšane so svetovnega pomena za naše kraje. Ja. Dobre je, Dušan. Po juh države, ne. Smo, ampak, juh je pa, zna se, kaj je juh. Na je, ampak naše glave morajo biti ne sever, ampak zelo realne do svojega kraja. Ja, ja, vse smo. Tako, Dušan, še enkrat hvala ti lepa. Hvala tebi, ki si to organiziral. Dobre je, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, Jelšane, Jošivci, hvala, da ste nas spremljali. Vsi ostali, ki ste bili pa zraven pred malimi zasloni, vse dobro v bodoče in korajžno naprej.